Dragi Božiček, v Kamniku se nič ne dogaja. Letos mi za Božič prinesi glasbo, rock glasbo, hip-hop, elektronko. Vse bi rad slišal. Pa droge. Droge so zdaj tako drage. Božiček, dajte tako narediti, da bo, da bi drogo kar talali. Kakšni hiši, da kar lahko piješ, pa, pa ti dajo drogo. To je zelo fajn. Pa kaj bi še za Božička? Kakšno hišo, kjer bi lahko noter bil, pa malo filme gledal, pa malo PlayStation igral. Kakšen sendvič si naredil, pa tako malo spoznaval ljudi, kakšno razstavo pogledal, kakšne slikce. To je bilo kar fajn. Tako malo pred novmo letam, da bilo to. V mesto Kamnik. Kot to rekel? Mesto. Mesto. Mestovanje bi lahko temu rekel. Dragi Božiček, letos bi rad za Božič mestovanje. Celo leto! Ho! Poglejte, kaj si je zaželil. Zaželil si je veliko sreče, tega ne rab. Ne rab sreče. V glavnem, zaželil si je veliko sreče, zabave, droge neomejeno. O, droge vam je veliko in saboj, kjero rabeš. Ja, to je. Pa tudi pravi, da je Kamnik mrtvo mesto in da ga je treba malo poživeti. Ja. Pravi, da si želi veliko koncertov, rock glasbe, hip-hop, elektronike. Ja, seveda, pravi mu si pisal. Božiček bo vse zrihtal. Ja, pa tudi ja. Dobro ime za tale festival. Mestovanje, mesto. To bi štimalo. 28. do 30. decembra.